Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Gibanje Svoboda ima mogoče listo za evropske volitve, vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Bo zdravniška stavka trajala večno? Vlada je do sedaj veliko več časa, denarja in napora vložila v umazano medijsko kampanjo proti zdravnikom, kot pa v to, da bi ti prekinili svojo stavko. Pri tem seveda zaslepljena z breštevilnimi kvazi PR svetovalci in razno raznimi samantami, ki tako mastno služijo, pozablja, da zdravnike potrebujemo bolj kot vlado. Dokler tega ne skuži, ne bo nič bolje. Sedaj pa se lotimo 114. oddaje pravljične sedme sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentarji še bolj. Danes bomo za vas komentirali politični zemljevid Slovenije, kako izgleda Slovenija na polovici vladavine Svobode. Kako izgleda politični zemljevid Slovenije na polovici mandata vladavine Svobode, nam bo povedal naš stalni komentator in vodilni slovenski politolog, dr. Igor Lukšič. Igor, toplo pozdravljen v Faktorju. Dobar dan, pozdravljen. Igor, če začneva kar mogoče pri zdravniški stavki, nič ne kaže, da bi se vlada posebej prizadevala, da bi se ta stavka končala. Nastaja celo vtis, da se vladi zdi, da ji ta stavka celo koristi. Ukvarja se bolj s tem, kako očrniti zdravnike v javnosti, kot pa s tem, kako pač rešiti problem. Kaj ti praviš na to? Jaz mislim, da ni dobro, da se ta stavka dogaja in da vlada tu ne ukrepa, da nima niti ideje, da bi to peljala v neko smer. Zaenkrat opravlja vlogo gasilcev, nekaj poskuša gasiti, ne, videli smo, poskušali so z medijacijo, kar po moje tudi bila nora poteza. To je že bilo priznanje, da oni nimajo nobene ideje in so mislili, da bo potem idejo imel nek medijator. Ampak vendar le vlada je ta, ki bi morala imeti idejo v zvezi z reševanjem problema. Pa tudi, če bi ga postavili v neko dolgoročno perspektivo. Sej, vsi, ki so akterji kakršnih koli konfliktov, so pripravljeni premisliti neko ponudbo, ki bi vsaj odpirala ali pa dajala neko obet, ne, neko luč na konc tunela. Vlada pa niti tega ne ponuja. Ne. Igor, vlada je sklenila še pod prejšnjim ministrom Bešičem Loredanom, ki takrat je imel mandat predsednika vlade Goloba, poseben sporazum z zdravniki. Zdaj tega sporazuma ne priznava, pravi, ker so lani bile poplave. Zdaj, a si vlada lahko privošči, Igor, da najprej sprejema separatne sporazume s posameznimi poklicnimi skupinami v javnem sektorju, potem pa pač enostransko od teh sporazumov odstopi, ko ji tako ustreza? Jaz mislim, da ni dobro. To se je videlo že takoj, da ta vlada že pod bivšim ministrom ni imela srečne roke pri izbiri niti sodelavcev, niti on ni bil prav posrečena izbira, ker je seveda predsednik vlade rabil eno leto, da je to ugotovil. In to so zdaj rezultati. V vsakem primeru bi treba sporazumno, če so ugotovili, da so pod prejšnjim ministrom sprejemali slabe sklepe, sporazumno te sklepe spremeniti. Ampak seveda, tako da bi bilo ponujena neka rešitev za problem. Namreč problem vlade je, da ne ponuja nobenih rešitev za problem, niti kratkoročnih, niti dolgoročnih. In se mi zdi, da zadeva ni tako neobvladljiva, da bi lahko pustili zadevo stat, ne, oziroma da konflikt teče naprej in zdravniki štrajkajo. Igor, koliko v Sloveniji razumemo načelo delitve oblasti? Ne? Pretekli teden smo imeli primer, ko je predsednica državnega zbora pozvala enega ustavnega sodnika k odstopu. Kasneje se je izkazalo, da praktično za to ni razloga oziroma razloga, ki jih je ona navajala, ne držijo. Ne? A imamo težave s tem razumevanjem načela delitve oblasti v Sloveniji? Oziroma, zakaj recimo najvišji predstavniki države mislijo, da morajo druge visoke predstavnike države pozivati k odstopu? Ne? Spomnimo se, tudi predsednica republike Nataša Pirc-Musar je predsednika vlade pozivala k odstopu, če bi se v postopku pred KPK izkazalo, da je kršil načelo integritete.
Problem imamo v tem, ne, da smo dobili na te ključne pozicije persone, ki niso preklople na državniško funkcijo. Uh-huh. Predsednica države, predsednica državnega zbora predstavlja državo. Ena je prva v državi, druga je druga v državi, se pravi uh-huh. predsednica državnega zbora. In to, kar si Urška misel, to, kar si Nataša misel, je zadeva, ki se tiče prejšnjih vlog, ki ste jih upravljali. Se pravi, ker ste lahko uh-huh. privatno mnenje javno izrekali in to ni imelo nobenih konsekvenc za državo. Zdaj izgleda, da še zmeraj nista ta po dveh letih Nataša po letu dobrem, uh-huh. pa pol bo že, nista preklopila, da komentiranje političnih in sicer javnih zadev ne sodi v funkcijo predsednice državnega zbora ali predsednice države. In potem tudi pozivanje ljudi, ne, ker to pozivanje je pravzaprav en del take demagoške populistične kulture, vaške, kjer ti ob šanku še mi grede rečeš, ja, ta bi moral pa iti, ne, poglejte, mm-hmm. kaj dela, tle men pa ni všeč. Se pravi, ta neka polpijanska kultura, ki se je zdaj zažrla celo v našo uradno politiko, škodi seveda celi državi in znižuje raven politične kulture. Zdaj, če gledamo tale zadnji poziv k odstopu ustavnega sodnika, ne, uh-huh. strani drugega človeka v državi, se pravi predsednice državnega zbora, je absolutno neprimeren. Ne. Če bi recimo nekdo pozval kot privatna oseba, ok, če bi mogoče še poslanc v žaru kakšne strankarske uh-huh. Ideje ali pa izravnavanja nekih napadov v javnem življenju, ne, ker so oni našega napadli, bomo pa mi enega njihova napadli. Se pravi, v tem žaru bi to recimo še lahko človek požrl. Ko gre pa za predsednico državnega zbora, ki zastopa državo in zastopa državni svet kot, pa državni zbor kot celoto, se pravi, ne predpostavlja svojega mnenja ali pa mnenja vladajoče koalicije kot merodajnega, ampak nekaj, kar bi moralo biti blizu temu, kar državni zbor kot celota predstavlja, se pravi, vključno z opozicijo. Ampak pač vsake tog časa izdrsne, ne, ali pa enostavno ne more ločiti svojega privatnega stališča ali stališča stranke od tega, kar je njena dolžnost kot predsednice državnega zbora. Uh-huh. Igor, zdaj, navajeni smo, ne, da vsaki vladi praktično, bolj ko se oddaljuje volitve oziroma približuje novo, pač začne padati podpora. Ne. Pri tej vladi se je to zgodilo relativno hitro, tudi zelo nizko je šla ta podpora, zdaj nekako ustraja v teh nizkih, da tako rečem, v plitvih vodah. Ne. Vlada ima pred sabo še polovico mandata, matematično, politična matematika kaže na to, da bo pač mandat končala, ampak vendarle, koliko lahko vlada naredi v tem času s tako šibko javnomnenjsko podporo? Z ozirom na to, da ima zelo močan mandat v državnem zboru, bi lahko naredila veliko, samo uh-huh. kot vidimo, da gre iz slabega na slabše. Ne? To, kot se zdaj loteva, glede na to, koga so angažirali za dvig podobe v javnosti, ja. Ne, se pravi, da bi popravili lik tovariša Roberta, ne. Uh-huh. Mogoče grejo lahko še tako daleč, da bo prepovedano zakonom o njem javno govoriti, zlasti izrekati kakšne kritike. To ni slaba ideja. To je mogoče še kakšna rezervna zadeva, pa da bojo ljudje dobivali zaporne kazni, če bojo vice govorili na njegov račun in na račun njegovih najbližjih, ki se zelo prizadevajo nekako olepšati to sliko okrog njega v zvezi z njim. Mm-hmm. Zanimivo, da se niso pa lotili, da bi o ugledu vlade kaj naredili, ne, ali pa o, kar bi bilo najbolj, da bi se reorganizirali kot vlada, se pravi, dobili ljudi, ki bi jim pomagali pri političnem svetovanju, pri skratka temu, čemu se reče, tudi na posameznih področjih stroka, ne, mm-hmm. da bi to vrstne ljudi angažirali. Oni so angažirali samo te, da
jim brusijo gubice na obrazu, ne, pa spreminjajo barve, oblek in kaj tazga, ne. To je, ker njihov problem ni PR, ne, njihov problem je politična nesposobnost oziroma neizkušenost. In tu imajo dost izkušenih ljudi, ki bi jim lahko pri tej stvari pomagali, samo bi jih bilo treba angažirati. Sem problem pri ljudeh, ki nimajo izkušenje, to, da ne vejo, da jih nimajo, in ne znajo potem niti najde tiste, ki jih imajo. Ne. To je njihov največji problem in ta vlada je neverjetna, govorim predvsem o predsedniku vlade, ne, da ko vidimo, da je kriza globoka in globja, on bolj profesionalne stiliste najema, se pravi za malenkosti, popravke malenkosti te podobe v javnosti. In to pač ni ta prava pot, da bi iz te države kaj ratalo. Prej sva ne govorila o tej zdravstveni zgodbi, ne. Ker nam se zdaj dogaja še en proces, ki je bolj grozen od tega, je, da motivacija za resno delo v zdravstvu, zrasti pri mladih zdravnikih, upada. Ne. Če ti vidiš, da te bo javnost na čelu z vlado, celo s predsednikom vlade, pljuvala, ti si pa recimo pred koncem študija, začenaš razmišljati počas, da bi mogoče to kot poklic opustil, pa se raje lotil česa drugega, ker je mogoče bolj donosno in bolj nekako javno sprejemljivo. Se pravi, da delaš za uspešno farmacevtsko firmo, uspešne farmacevtske industrije, kar pomeni industrijo, ne, kar pomeni, da bomo hmalo lahko do zdravil prihajali preko trga, mimo zdravnikov, kar je pritisk farmacevtske industrije itak, če zdaj le večji v to smer. In to je pravzaprav tudi en del načrta, ki se nehote izvaja. Ne. Če mi zdravništvo obsujemo in opljuvamo, potem bomo hmal sami svoje zdravniki, kar pomeni, da bomo samo podaljšana roka ali pa uporabniki farmacevtskih produktov in se ne bomo ukvarjali več z zdravljenjem. Ja, teh ne misli, predlagam, da se vzamemo krajši premor, ampak ne nam uvid, gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem, kakšen je politični zemljevid Slovenije. Ostanite. Ponovno pozdravljeni, z nami je še vedno nastalni komentator Igor Lukšič, pogovarjajo pa se o tem, kakšen je politični zemljevid Slovenije. Igor, kot si že sam rekel, ne, od aktualnih predstavnikov oblasti smo navajeni, da streljajo kozle. Zakaj ti misliš, da recimo pri pozivu predsednice državnega zbora ustavnemu sodniku Jakliču naj odstopi, ne gre enostavno zamahniti z roko pa reči, spet nekaj blebeta? Ker se do zdaj ni dogajalo, da bi na tako poceni što se ustavne sodnike zamajeval. Zdaj seveda obstaja zgodba, da je Jaklič en poseben sodnik ustavni, ki zelo pogosto pove, na čigavi strani je, se pravi, on se tudi pretirano politično opredeljuje, kar ni zaželjeno pri ustavnem sodišču in temu bi se morali izogibati. Večinoma ustavnih sodnikov se tega izogiba. No in če že on tega ne spoštuje, potem je treba tudi z druge strani povedati, da se pa tudi na tak način ne kritizira oziroma kliče k odstopu, kar tako. Namreč ustavno sodišče ima posebno vlogo. Ne? Njihov mandat vsakega sodnika je 9 let. Izvoljeni so po posebnem postopku, torej na predlog predsednika, državni zbor z veliko večino to sprejme. In se pravi, absolutna večina je potrebna, da se s tem zaščiti dejansko njegova neodvisnost, ampak neodvisnost sistemska, ne to, da on sicer je zavezan svoji lastni vesti, ne moreš ti od človeka pričakovati, da bo kako drugač, zdaj, zato ker je ustavno sodišče deloval. Ideja je, da zato je 9 ljudi, zato se z glasovanjem sprejema, ne. Se pravi, lahko tudi kakšnega tazga
malo bolj, kot bi rekel, v kolokvijalnem jeziku, malo čudnega ali pa politično pristranga človeka, spravimo noter, ampak ker kolektivno delajo, ne, in zato je treba pa tudi posamezniku, vsakmu od njih, omogočiti, da 9 let delajo mirno na ustavnem sodišču. Zato so mandati verjetno tudi daljši od političnih mandatov, ne? Niso, da niso enako dolgi, kot so recimo politični mandati. Ne? Ja, 9 let in z možnostjo, oziroma brez možnosti, da je ponovno izvoljen, kar pomeni, da dejansko je mu ni treba z sodbami tekmovati z neko bodočo vladno večino, ne zato, da bo si mandat podaljšal. Torej, sistemsko je zadeva tako postavljena in ni nobenega razloga, da ta to trdno postavitev ustavnega sodišča predsednica državnega zbora maje s takimi izjavami in pozivi. To se vidi, kako je absolutno degutantno na tak način obravnavati ustavno sodišče. Čeprav se s kakšno sodbo posameznika ali pa njegovo izjavo ni zastrinja, tudi z njegovo intervencijo v politični prostor. Ampak to je treba potem povedati, da se pač to ne dela in ne prilivati še dodatnega olja na ogenj. Ja. Igor, 2 leti, slabi 2 leti vlada Svoboda, v tem času sta obe koalicijski stranki zamenjali predsednika oziroma v primeru Levice koordinatorja, oni pač imajo to svojo neko posebnost, da nimajo predsednika, da imajo koordinatorja. Se ti zdi to nenavadno? Kaj nam to sporoča? Na sistemski, če hočeš, ravni ali pa strukturni ravni? Je najprej zanimivo, da niso tega zamenjali po volitvah. Ne? Obe stranki sta dobili manj kot na prejšnjih volitvah in človek bi pričakoval, da ker je volilni rezultat slabši, šlo je za pravzaprav poraz. Mm-hmm. Nista naredili tega takoj po volitvah, ampak sta koordinator in predsednica stranko oziroma obe stranki lepo peljala v vlado in do pozicij, ki sta si jih dobila. Ena ministrica za zunanje zadeve, on minister za delo. In to tudi za stranko ni bilo problematično. Zanimivo, da je za obe stranki njuna vloga postala problematična šele potem, po slabem letu v primeru Levice in po letu pa pol v primeru socialnih demokratov. Ne. Pokazalo se je pravzaprav pri obeh, ne, da dokler sta živela v opoziciji, se nekako ni videlo, da nista kos tej zahtevnosti, ki jo prinaša delo v vladi. Ne? In po moje je to odneslo oba, tako Mesca kot Fajonovo. In to seveda se vidi, ne, da tle na levi sredi oziroma na levici, ne, obe stranki se imata za levo bolj ali manj, je to nek problem, kako kovati ljudi posebnega kova, ki bi lahko bili predsedniki dlje časa. Ne. Mogoče je zdaj s Hanom ratalo v SD-ju, da je človeka, ki je 20 let v politiki, ali pa recimo celo 22, če mu štejemo še 2 leti županskega mandata, ne, da je to zdaj ta možnost, da bi spet lahko nekdo bil malo dlje časa, saj kakšen mandat, 2 predsednik stranke. Igor, omenil si že v prvem delu oddaje, ne, ta poskus lišpanja podobe, predvsem predsednika vlade, manj vlade ali pa koalicije, del tega so tudi neki zaigrani prizori. Ne? Tega do zdaj se mi zdi, nismo bili navajeni tako plastično zaigrani kot v turških telenovelah. Skratka, ne moreš tega zamenjati kot realnost. Predlagam, da si zdaj pogledamo, kako so v vladnem PR laboratoriju ovekovečili na nek način spoznavno srečanje predsednika vlade Goloba in pa ministra za gospodarstvo Hana, potem, ko je ta postal tudi predsednik koalicijskih socialnih demokratov. Poglejmo. Matijaš, iskrene čestitke za zmago, za predsedniško mesto. Velika odgovornost, ampak verjamem pa, da je to dobra novica za koalicijo. In verjamem pa, da bomo tudi s tabo kot predsednikom zdaj odlično sodelovali in da bo vlada samo še močnejša. Prepričan sem, da bom kos nalogi in da bomo imeli partnerski odnos, ker samo med partnerji lahko narediš dobre zgodbe. Zdaj, Igor, ti si bil minister, bil si tudi predsednik vladne koalicijske stranke. Skoraj bi dal roko v ogen, da nisi imel takih pogovorov z predsednikom vlade oziroma predsednikom in predsednico vlade in pa predvsem, da se nista posnela pri takih pogovorih in potem to dala v javnost.
Ja, to se mi zdi bolj kaže na to, kako oni razumejo vlada, ne, pa ti golobovi sodelavci, kako razumejo politiko. Razumejo tako kot najbolj, ko bi rekel, človek, ki absolutno nima pojma o tem, kaj je politično delovanje. In da televizijo gledajo samo še tisti, ki nimajo pojma, da je bil, oziroma da še zmeraj je Han v vladi z Golobom in da one dva sta sodelavca že dolgo časa. Ne? Da to ni slučajno, sta se zdaj srečali. To je pa narejeno tako, kot da gre za srečanje dveh državnikov, ki ste se prvič videla in ki si obljubljata, da boste zdaj v teh novih vlogah, v kateri vsak nekaj predstavlja, sodelovala. Zdaj, zoprno je tudi ne, to Golob ne more skrivati, ne, te z očmi, ko gledaš te arogance, ne, do Hana in prezera, ker je pravzaprav zoprnost tega posnetka. Ne. Naročili so mu, kaj naj naredi in on je to naredil, ampak niso mu pa naročili, kaj naj z očmi dela. Ne, pa kako, to je pa zmeraj izdajalsko. To je v drugem letniku, a veš, šole za pač starleto. Viš, a on je še v prvem. Tako da, ne, pozo, s katero je tle Hana nekako pozdravil, s to, ta celovita energija je dost neprimerna. Ne kaže tega, ne, kot kaže stisk rok. Ne. Ja, se to sem te hotel vprašati. Ne. Zdaj, ta pokroviteljski odnos predsednika vlade je plastično viden, koliko praviš. Kaj je recimo motiv, interes Hana, da se on šel to igro? Vse tudi njemu je jasno, sam si rekel 22 let je v politiki, da gre tu za neke igro kaze. Mogoče to, da vse na nek način sporoči, da ima podporo predsednika vlade, ker zdelo se je, ne, da je pač prejšnja predsednica Tanja Fajon zgubila podporo predsednika vlade. On je sicer sledil na koncu predlogu stranke, da mora ministrstvo za pravosodje odstopiti, ampak ves čas je bil tist, da če bi sam lahko zbiral, bi se raj posloval od zunanje ministrice kot ministrice za pravosodje. Je problem, da se podpora ne kaže takole, ne, pred ekrani s tiskom rok, pa potem z odmikom pogleda stran in gor in dol. Kaže se s potezami, ne, ker Golob naj bi tudi Fajonovi prej povedal, da bo sledil stališču stranke, ne, glede ministrice, pa tega ni naredil. Se pravi, če se je Hanke naučil iz tega primera in verjetno se je, ne, se bo naučil, da človeku ni verjet na besedo, ni verjet na zaigrane prizore, ampak je verjet samo na moč, ki jo ima ta stranka njegova v vladi in s to močjo lahko operira. Ker človek je, Golob je človek zgleda realnega sektorja, se pravi, veljaš toliko, kot imaš poslancev, koliko je vredna tvoja politična moč, in s tem bo moral Han operirati in se ne zaletavati, ne, to, kar je Fajonova naredila, da je šla prej sprejeti sklep na predsedstvu in da je izjave o tem, kako mora ministrica odstopiti. Predno je imela javno zagotovilo predsednika vlade, da bo to podprl. Se pravi, ona bi morala takrat verjetno počakati, če bi imela to izkušnjo, zdaj ne vem, kako je ocenjevala. Yeah. In to gotovo pri Han bo to upošteval in verjetno se ne bo prenaglo pri nekih odločitvah, ampak bo pustil, da sledi odločitvi predsednika vlade, ker je pač močnejši in on operira z močjo. Zdaj, Igor, nastaja tudi vtis, ne, da ima predsednik vlade resne težave z močnimi ženskami. Ne. Če pogledamo, kdo vse se je moral posloviti v teh dveh letih, kar vlada, Marta Kos iz stranke in tudi od kandidature za predsednico republike. Potem predsednica državnega zbora kot podpredsednica stranke, Dominika Švarc-Pipan kot ministrica, Tanja Fajon kot ministrica, Mojca Pašek Šetinc iz stranke in iz poslanske skupine, ne nazadnje tudi Vesna Vuković z mesta generalne sekretarke Gibanja Svoboda. Ne. Zdaj, če bi to kakšen drug politik bil v taki situaciji, ne, da je praktično šest žensk nagnal, tako rekoč, ali pa kot on temu sam reče, vrgu čez ramo, ne, v tem času bi mogoče to že povzročilo kakšen dvig obrvi. Kaj ti praviš na vse to?
Ne vem, če sem prišel še ministrica za notranje zadeve. Ja, pardon, ja, sem že pozabil, ki jih bo rekel. Ja, točno, bila ona je bila v bistvu prva, ne? Pa, pa druga, Bobnar, ja, tako je za Tatjana Bobnar, ja. Ja, ja, zelo nenavadno, ne? Mislim, nenavadno, pa verjetno za tistega, ki ga bolj poznajo, so lahko to pričakovali. Ja. Ja, čudno, ne? Mislim, po eni strani je na to, da je imel ženske v vladi ali pa precejšen odstotek in tudi na listi, je to spoštoval tudi v javnem prizadevanju za enako spolov, kar vleče neke poteze, ne? V tem praktično pragmatičnem delu delovanju pa zgleda, da mu določen tip, kot ti praviš, močnih žensk enostavno ne ustreza, ne more z njimi sodelovati. In tle je zelo podoben Drnovšku, ne vem, se spomnim tistega konflikta, Drnovšek ni prinesel Puharjeve, ne, ki je bila ministrica za delo, Puhar, ja. Že Jožica Puhar, ki je bila ministrica v zadnji socialistični vladi, pa potem pri Peterletu in jo je tudi Drnovšek obdržal, bila je v kvoti socialnih demokratov oziroma takrat Združne liste. In jo je poskušal se znebiti, ne? Stranka jo je podprla in na glasovanju je bila izenačena, tako da je ni mogel odstaviti. Ne, in potem so se dogovorili, da je šla za ambasadorko. On je tudi imel take probleme. Zanimiv, določen tip moških, ne, da ne more sodelovati s takim tipom žensk. Ja, hkrati pa, pa lahko vidimo, ne, praktično tudi dnevno, to ni več nobena skrivnost, kaj šele špekulacija, da očitno se te glavne odločitve poglavitne ne sprejemajo tam, kjer smo bili navajeni, da se sprejemamo. Ne. Že tako je pozicija predsednika vlade izrazito močna, glede na volilni rezultati in sestavo koalicije in tako naprej. Tudi rekla so že obe stranki koalicijski, ste zamenjali vodje itd. itd. Ne. Ampak tudi on ni videti, da bi se on vsem odločil. Zdaj, koliko je recimo Igor spet strukturno gledano, ne, ali pa sistemsko problem, če ima predsednik vlade ob sebi nekoga, ki ni formalno, nima nobene pozicije, ne, neformalno pa vidimo, da ima izjemen vpliv. Ne samo to, praktično dnevno nastopa v različnih vlogah, ali kot snemalec, ali celo kot pripovedovalec, ne, v vlogi nekega grškega zbora, ne, antičnega. Skratka, ves čas je omniprezenten, po drugi strani pa praktično gre za popolnoma privatno osebo. Ja, to gre konceptualno gledano za izrazito neločevanje politične in javne funkcije od privatne. To v tem primeru vidimo že od samega začetka, da Golob tega enostavno ne loči, niti ni pripravljen ločiti, niti ni pripravljen razumeti, da je to političen problem, da to ni samo osebni problem, tako kot on razume, ne samo problem, da del javnosti tega noče akceptirati, ker je še najmanjši problem, ne, če se del javnosti zgraža na nečim, to je pač moralni problem, bet le je politični problem. Se pravi, ti imaš v demokraciji ljudi, ki grejo na volitve, gre določena ekipa z določenim programom ali neko obljubo, zbuja neka pričakovanja, potem pa ti zamenjaš ključne odločevalce, ne, to se je tle zgodilo, in ki sploh niso bili na volitvah, ki so kar tako prišli zraven. Ne, to je recimo, ko imaš ti lobistične skupine, ne, vsak lobist se mora registrirati. Ne. Tle pri tem, dobro, srečo imamo v tem primeru, da gre samo za enega človeka, ne, da, da se to ne dogaja recimo zelo pogosto na 6 mesecev. Recimo, če bi imel še ta obrat, da bi na 6 mesecev se ti ljudje menjavali ali pa ženske pri, pri Golobu in imeli tako visok vpliv, potem bi to bil pač še večji problem. Zdaj, počas se bojo zgleda ljudje navadili, da je ona odločevalka in se bojo z njo bolj pogovarjali kot s kom drugim, ki ima ali v stranki ali v vladi kakšno formalno funkcijo. Zdaj, predsednik vlade velja za, za, za menedžere, nekoga iz gospodarstva, ne? Bivši glavni tajnik socialnih demokratov, ne, ki je odstopil zaradi afere Litijska, Klemen Žibert je tudi veljal za človeka iz gospodarstva. V stranki so rekli, da je dobro polinkan, ne, se pravi, da je zelo povezan s temi centri kapitala in tako naprej. Ampak kljub vsemu v času
Njegovega mandata, mandata bivše predsednice, je dolg stranke skokovito narastel, zdaj je praktično tako visok, da je že skoraj neobvladljiv. Vemo, da za politične stranke, posebej če so v vladi, veljajo neka določena posebna neformalna pravila, ne, glede odplačevanja dolgovom, ampak vendar le, ne, koliko je to breme za stranko, tudi za novega predsednika Hana, ki se bo moral hočeš nočeš s tem zdaj ukvarjati. Jaz mislim, da je, ker ravnanje s sredstvi je neko kriterij za kredibilnost tudi javnega delovanja in podobe stranke. Se pravi, stranka, ki ima tako visok minus, ne more tega kredibilno početi. To je ena stvar. Druga stvar je pa, ti za politično delovanje danes rabeš ogromno sredstev, rabeš jih zato, da ne imaš profesionalne skupine, ki ti pomagajo pri utrjevanju tvojih pozicij, takih in drugačnih. Preseneča me to, jaz, ko sem, to je 10 let, ne, ker sem pustil stranko, sem minus iz 800 tisoč spustil na 400 tisoč, ampak so že takoj na državnozborskih volitvah ogromno sredstvo porabili, se pravi dvakratnik tega, okrog 400 tisoč, menda za kampanjo in potem se je dolg samo povečeval. Se pravi, razmišljanje, kako se da z minusom voditi stranko in sodelovati v slovenski politiki na kredibilen način, me straši. Ne, to je strašljivo, to ni samo presenetljivo. To, kako je do tega prišlo, vse te ekipe, ki so sodelovale pri tem, so po moje, ne bom rekel kaj. Ok. Igor, bil si minister, ne, pač dolgo časa spremljaš slovensko politiko, strokovno in tudi sicer. Zdaj, debata, ne, prejšnji teden posebej recimo o investicijah v železniško infrastrukturo. Videli smo nastop resorne ministrice na nacionalni televiziji, ne, ki je vila roke, češ, to so vse odločitve stroke, kot ministrica pač ne morem v to posegati. Ne. Koliko je zdaj pri nas, bom rekel, so stvari v rokah političnih funkcionarjev, koliko pa v rokah nekih uradnikov. A drži to, da je pač minister praktično nek brezzobi tiger, ki je tam samo zato, da ga javnost obmetava z blatom, medtem pa neki drugi ljudje anonimni zadaj pač peljejo stvari? Ja, to je težko ocenjevati na splošno. Ne. Moral bi pogledati vsakega ministra posebej. Recimo Črnač je te isti vdaje povedal, kako je on, ko je bil minister za to področje, interveniral. Na področju šolstva in športa, to, kar sem jaz vodil, je bilo to zelo, oziroma to vrstnih projektov zelo malo, ker je izrazito decentralizirano bilo odločanje. Moram reči, da smo mi naredili sistem, v katerem minister pravno, formalno nima veliko možnosti, da posega. To, recimo, kar je govorila ministrica, kako ona ne sme tega, pa onga, pa vsega, ne, to je res stališča izvršne oblasti, ne, ki se od nje pričakuje, da bo dala neke rezultate, da je to enostavno skregano s sistemom. Ne. Po drugi strani, ko pa se gre v ugotavljanje odgovornosti, tudi pravno-formalne prek sodišč, takrat se pa tega ministra ali pa ključni ljudi na ministrstvo pribija na križ, kakor moral bi vse vedeti, vi ste pod vsem podpisani in tako naprej. Podobna zgodba je, ne, ki jo javnost bolj pozna v zvezi z nabavo tega pravosodnega objekta, ne, na pravosodju. Ko ministrica govorila, kako kdo je vse, kako stroka, gor in dol to počne. Se pravi, mi imamo to no, napačno ureditev, glede na to, kaj si javnost predstavlja, da bi minister moral narediti. Je pa seveda tudi vprašanje zdaj, ko gre za te politične spore in ko gre za ta enormna sredstva, recimo, ki jih dajemo za te železniške postaje. Minister, če ne drugega, ima na konc možnost, da odločitev ne sprejme. Ne?
Če že ne more na njo vplivati vmes, če se napačni strokovnjaki javljajo k, pri, mislim, napačni, mislim, zaradi tega, da pride do tako enormnih številk, ne, potem reče, ok, za ta denar se mi zdi, da pa, oziroma tega ne bom podpisala, recimo v njenem primeru. Ne. Uh-huh. Kar je na koncu, seveda, pod pritiskom javnosti tudi storila, in zgleda, da bo to moralo biti neka cenejša potem postaja. Uh-huh. Je pa tu še ena dimenzija, veš, Aljuš, ena dimenzija, ki me je zelo zmotila. Ne. Se pravi, standarde za naše železniške postaje zdaj postavlja Evropska unija. Ne. Uh-huh. Standarde. Zdaj pa kaj so to za eni standardi, ki jih postavlja Evropska unija in ona ve bolj, kaj bi morala imeti naša železniška postaja na Jesenicah. Ne. Mm-hmm. To se mi zdi, da se pa nekdo zelo slabo spogajal takrat, ko se z Evropsko komisijo pogajal o teh zadevah, koliko gre v resnici tle prometa, koliko ljudi in tovora. Mm-hmm. Ali pa naši niso znali dobro pokazati, da je, to, da je ta ocena Evropske unije realna, da mi res rabimo tako postajo, ker bo v prihodnjih, ne vem, 10 letih mm-hmm. in tovor in ljudi tam bistveno več, se pravi po njihovih ocenah. Ja, to imaš absolutno prav. Čeprav mene, ti priznam, čudi, da se Čehi sprijaznijo s tem, da njihova glavna železniška postaja v Pragi bo očitno slabša od naše jeseniške, ker bo v bistvu cenejša, ampak to je že problem Čehov, ni več nas Slovencev. Hvala Bogu. Dr. Igor Lukšič, najlepša hvala za tvoje komentarje in pojasnila v naši nocojšnji vdaji, gledalke, gledalci. To je bil tem, kakšen je politični zemljevid Slovenije, že 1022. faktor na TV3. Jutri bomo za vas komentirali, ali lahko Izrael in Ukrajina premagata Iran in Rusijo. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vseeno, kdo kaj reče.